Dober dan, en lep kolesarski pozdrav, prijetno sončno vreme. Jaz sem se odpravil na en krajši, nežen krog po Italiji, po poti pa vam bom povedal nekaj o tem, kakšna je najboljša podlaga za specialko. Tak prijeten dan je danes, približno 28 stopinj Celzija. Jaz imam danes aktivni počitek, kar pomeni, da se odpravim na kolo za eno urco, eno krajšo vožnjo, tam med 25 in 30 km. In tako po poti sem se spomnil na eno vprašanje, ki je bilo pred časom postavljeno na YouTubu. Kakšne so najbolj primerne podlage za specialko? Odgovor na to vprašanje je precej enostaven. Idealna podlaga za specialko je asfalt. Čim bolj gladek asfalt je, tem boljša podlaga je to za specialko. Na tem kolesu namreč pumpamo gume tja nekje na 7-8 barov, tako da so precej trde in vsaka nepravilnost v asfaltu se pozna. Razni jaški, špranje, razpoke, zaplate in druge nepravilnosti povzročajo neprijetne tresljaje in seveda zmanjšujejo hitrost vožnje in tudi udobnost. Kateri asfalt je boljši in kateri slabši, boste hitro začutili sami. Po par kilometrih vožnje ti je takoj jasno, po kateri cesti se lepo pelje. Ponavadi je najslabša situacija v mestih, kjer je več kanalizacijskih jaškov, več popravljenih odsekov, raznih zakrpanih lukenj. Dodatno pa morate biti pri vožnji pozorni na pešce in avtomobile. Izven naselij lahko naletite na zelo lepe in vzdrževane ceste, ni pa to nujno, to je povsem odvisno, kje se vozite, v kateri občini ste. Ampak glede na to, da je izbira povsem naša, se pač sami odločimo, kje se bomo vozili. Če boste odkrili kakšno manj prometno cesto, se zelo rado zgodi, da bo cesta tudi slabše vzdrževana. Lahko naletite na kakšne večje jame, mogoče tudi makadamske odseke. Tam morate biti posebej previdni in paziti, kako jih odpeljete. Vožnja po makadamu je s specialko povsem možna, je pa dosti manj prijetna in precej počasnejša. Gume nimajo praktično nobenega oprijema, bolj kakor je podlaga mehka, bolj nas bo odnašalo. Hitrosti morajo biti zelo nizke, vsako sunkovito zaviranje ali pa zavijanje lahko povzroči padec. Makadama se izogibamo tudi zato, ker izpod teh naših trdih gum zelo rado odnese kakšen kamenček z veliko hitrostjo v levo ali desno, pri čemer nikoli ne vemo, kam bo tisti kamen potem priletel. Moram pa reči, da poznam nekaj cest, nekaj makadamskih cest, kjer je makadam tako utrjen in zbit, da se lahko po njih pelješ 30-35 na uro in se vožnja zdi, kakor da si na asfaltu. Posebna kategorija so kolesarske steze, ki so v večini primerov neuporabne za specialko. Na specialki se pač vozimo zelo hitro. Kolesarske steze, še posebej v mestih, so pa zelo ozke, polne kakšnih jaškov, na njih so pešci, razna umazanija, razpoke od korenin. Niso pa vse kolesarske steze take. Jaz osebno, če je steza lepa, je vzdrževana, jo rade volje izkoristim, zato da se ne ukvarjam z avtomobili po glavnih cestah.
Praviloma najlepše so kolesarske steze izven mest oziroma naselij, saj so širše in lepše speljane. Tiste v naselju pa skačejo preko pločnikov, razni uvozi, dovozi. Za mene osebno so neprebavljive. Primerna podlaga je tudi kakršnakoli druga trda podlaga, kakšni tlakovci, granitne kocke, kamnite plošče. Seveda je pa tam vožnja manj prijetna, manj udobna in zaradi tega tudi počasnejša. Samo vožnja po čisti ravnini je dolgočasna in duhamorna, zato s specialko ni najbolj prijetna. Zelo prijetna je lahko vožnja v klanec, če ni prestrm. Zdaj pri specialki, ko so bolj trdi prenosi, jaz ocenjujem, da so prijetni klanci vse tam nekje vse tja do nagiba 7%. Da so taki, ko rečemo mi, pedalabile, da lepo vrtiš pedala, da malo predihaš pljuča in uživaš v vožnji. Seveda je tudi vožnja v bolj strme klance povsem možna, kar je predvsem odvisno tudi od naše moči. Konec koncev brez problema lahko peljete v 10 ali pa 15% klanec, ampak vožnja pa ni več pedalabile. Pač pedala se bolj zatikajo, treba je mogoče vmes ustati. Tisto vrtenje ni tako hitro, se pravi kadenca je manjša. In nasplošno rečemo, da taka vožnja ni tako lepa, kakor pri bolj nežnih klancih. Ampak tudi lepoto klanca mora vsak spoznati sam in nekako ugotoviti, kateri je tisti naklon, ki mu najbolj leži. Seveda pa vzponom potem sledijo tudi spusti. Spusti s specialko so lahko zelo lepi, ker so hitri, če imamo dobre zavore in če zaupamo v kolo, si s časoma pridobimo toliko veščin, da lahko odpeljemo tudi ovinkaste spuste precej suvereno, brez strahu. Seveda vas pa opozarjam na previdnost, da ne bi prišlo slučajno do kakšnega padca. Spust po kakršnikoli drugačni podlagi, ki ni asfalt, je skoraj nemogoč in povsem nepriporočljiv. Če podlaga ne bo taka, kakor je treba, zmanjšajte hitrost. Po kakšnem makadamu enostavno ni nobene variante, da bi se lahko varno spustili, ne glede na dolžino in naklon spusta. Zdaj, če je med gledalci kdo, ki šele razmišlja, kakšno kolo bi si kupil, ali rajši gorskega, ali trekking, ali mogoče specialko, potem morate vedeti, da vožnja s specialko pomeni praviloma vožnjo po asfaltu. Če imate rajši vožnjo po makadamskih poteh, kolovozih, po gozdovih, potem specialka ni za vas. No, tukaj pa lahko vidimo, kako imamo na cesti včasih tudi srečo in dobimo kakšno grupo, s katero se lepo lahkotno odpeljemo par kilometrov, saj je vožnja v zavetrju dosti prijetnejša in manj naporna. Vožnjo v zavetrju pa nam lahko zelo hitro omogoči tudi kakšen traktor, če je le dovolj hiter, da ni prepočasen za specialko. Odlična hitrost je tam nekje med 35 in 40 na uro. Meni osebno asfalt ne teži. Teži mi samo, če je preveč prometa. Drugač pa mi nudi specialka toliko drugih prednosti, da jo ne bi zamenjal za nobeno drugo kolo. Saj jaz sem se pa že preklatil nazaj v Novo Gorico. To bo en tak 37-kilometrski krog. Če vas je mogoče zagrablo, pejte še vi malo na kolo. Link od današnje fure bom dal spodaj v opis videa. Želim vam srečno vožnjo, hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič.